Tema tretjega misijonskega dne je spolnjevanje svetega evangelija, hraniti se ob mizi Božje besede. Brat Metod Trajberič, član Frančiškovega svetnega reda, najin pogovor bo pravzaprav pričevanje, govorjenje iz izkušenj. Zanima me, kako se z Božjo besedo srečujete v družini, tudi kaj berete iz svetega pisma? Spomnim se iz otroških let. Ob nedeljah je oče vzel svetopismo, izdajo svetopismo s slikami. Ravno takrat je menda išla in prebral nam je odlomek za odlomkom. Midva s sestro sva ga rada poslušala in zraven gledala slike. Zato je ta knjiga še zmeraj zame ena najboljših priredb za otroke. Danes je več ponudbe, obstaja veliko otroških knjig, prvih svetih pisem, tako da danes ni tako težko, ne? Ampak zato otrokom radi preberamo iz teh knjig. Besedilo je veliko krat prirejeno, tako včasih bolj posrečeno, včasih manj. Zato najraje povemo, ko starša pripovedujeva, povejo kar svojimi besedami. Otroci seveda gledajo slike, jim je zelo zanimivo. Recimo zelo posrečena tema je, ali hvaležna tema je Noe. Obstaja ena taka knjigica iz blaga, kjer so nekaj zvočni efekti zraven. Noe začne delati barko, pa pomaga mu sin, pa neurje je, a ne, do vse tja do Mavrice. In tako naprej. Kaj pa mislite, recimo, da bi otroci začeli spoznavati pravo besedilo svetega pisma? Se mi zdi, da kmalo je pomembno, da začnejo tudi spoznavati ta prave besede, ta pravo svetopismo. Starejša dva že bereta tudi sama kdaj svetopismo in to najraje v originalu. Še vedno pa imajo raje, če ima prebere recimo moja žena in takrat rajši poslušajo. Mlajšim pa še vedno preberemo iz teh knjigic s slikami, da zraven gledajo in si lažje predstavljajo zgodbice. Brat Metod Trajberič, najlepša hvala. Drage obiskovalke in dragi obiskovalci našega spletnega portala, vas povabim, da celotnemu pogovoru prisluhnete v našem audio arhivu.